jaz tekmovala pred Žiga Linom in moram reči, da moji nastopi definitivno niso šli tako po planu, niso šli tako, kot sem si želela. Sem prišla z višjimi pričakovanji, se mi zdi, da ne s previsokimi, samo enostavno nisem pokazala vožnje, katero bi mogla. Nisem sestavila vožnje, nisem, ne vem, odreagirala v trenutkih, kot bi mogla. In sem ja dvakrat ostala malo ven iz finala. Bila sem zelo razočarana, ampak potem sem zmeraj pa tako bolj vesela, ko je moj bratec prišel v finale in kar dvakrat dobil medaljo in ja, končal prvenstvo s 4 finali. Pol pa je bil še ta ekstrem. Že zelo sem bila vesela, da sem se kvalificirala, ker sem vedela, da se bo težko kvalificirati samo 16 najhitrejših punc. Sama se ne počutim najmočnejše, ker tukaj moraš še zmeraj čon zelo poganjati, moraš biti fizično, fizično zelo dobro pripravljen. Ampak mi je čon v kvalifikacijah, v time trailsih, kar letel in sem končala druga. Pa sem pa rekla, da se grem fajtati in se bori do konca. Potem sem prišla v polfinale. V polfinalu sem bila vmes že v trenutek v slabi poziciji, ampak sem na koncu fajtala do konca in prišla v finale in ja, tam pa je šlo izjemno. Bilo je zelo pestro, ker že iz štarta sem tretja zbirala pozicijo in sem dobila mogoče malo slabšo. Sam skok se mi zdi, da mi je v redu uspel, ampak nekako so me zaprle in sem v prva vrata prišla kot zadnja. Nisem vedela v tistem trenutku, da je ena že falila prva vrata in da je nekako medalja mi že zagotovljena. Zato sem se pač borbala do konca in v četrtih vratih, v prvih protitočkih, moram reči, da sem kar malo ponosna na se, vrhunsko zbila 2 tekmovalki in tako prišla na prvo oziroma drugo mesto. Potem pa sem v zadnjih dvojih vratih to vso tekmovalko prehitela in ja, v cilj privesala s kar veliko prednostjo. Ja, nekako nisem mogla verjeti, da sem kar prva v cilju. Ja, sigurno. Da imaš naslov evropskega prvaka v zdaj v bistvu olimpijski disciplini, enako nekako pomen, kakor če bi imela medaljo nekje drugje. Se mi zdi, da vsi treningi, ki jih naredim v slalomu in vsi treningi, ki jih naredim na suhem, tek, fitness, so pripomogli k tej medalji in jaz sem zelo vesela, da si mi to poklopil, ker ja, začetek prvenstva res ni bil tak, kot sem si želela in je tole zelo polepšal konec.